V zadnjih, koliko te že telekamere? Dveh letih. So lahko gledalci, ali pa ste lahko gledalci, si ustvarjali tak napačen vtis, da si z Matjažem okoli tehnologije večinoma strinjala. Ja, pa se pogosto ne, sploh pri tistih napravah, ki jih najbolj redno uporabljava. In ko so recimo pozim na CES-u pri Lenovo predstavili tale ThinkPad X1 Yoga, je zgledal, kot da bova končen Marble prišla skupaj. Zdaj, ko ga pa testiram, se pa spet kaže vse stare razlike, vsa stara razhajanja med nama. Ker najprej treba malo predzgodbe. Veliko predzgodbe. Ja, Lenart je ljubitelj ThinkPadov in jih ima že dolg časa tukaj, vidite, dva primerka od starih. Mislim, da te glaste še nova, tale iz 2.8, tale pa trenutno, ki ga zdaj uporabljam in sicer tudi že koliko, ne, dve te leta star. Ja, no, pa pol imaš še, ja, še starejše doma. Tako, da. Uporabljam že 20 let. Ja, no, jaz pa nikoli nisem razumel te fascinacije nad ThinkPadi. In zdaj, ko smo tole videli, se pravi, tale najnovejši ThinkPad, ki je pa združen z novo linijo Yoga, se pravi, vrtljiv, zaslon na dotik, pa tako naprej, je zgledalo, kot da je to res tista uresničitev san, da imaš zdaj vse v eni napravi, vso moderno zasnovo, pa vse tiste stare lastnosti, ki si jih ratimo, se pravi, od tega le rdečega, da ne rečem kaj, tipke, vse ostale priključke, tukaj imaš pa še zraven tole pisalo. Možnosti preklopa. Pa možnosti preklopa, dokim, ja, ja, preklopno postajo, pa tako naprej. In pa klasična ona odpornost, pa ja, vse tiste. Materiali in tako naprej. In sva res mislila, da zdaj bom končno jaz, kot stari uporabnik ThinkPadov, rekel, no, zdaj pa končno sem nekaj dobil približen tacga, kot sem včasih bil navajen uporabljati, Matjaž pa bo končno razumel, zakaj so ThinkPadi tok, oziroma zame še zmeram skoraj edini to pravi prenosni računalniki poleg MacBookov. Ampak... Niti bliz tega, ker vse, kar so tukaj dodali iz ThinkPadovskega sveta v tole jogo, je zame... Pa... Ne, ampak vse, kar so tukaj dodali, je zame totalno odveč. Teh, te sledilne tipke, kar je pač tega rdečega knofa, sploh ne vem, kaj bi z njim počel. Teh tipk ne rabim spodaj kot miško ali karkoli, ker imam pač tukaj spodaj odlično sledilno ploščico in pa še zaslon na dotik in tam vse večprstno delam in tako naprej in pač ni nobene potrebe, da bi sledil s temle nekje to sledilko po zaslonu. Pisala ne rabim, ker pač ne rišem, ne znam risati, nimam nobene take zadolžitve, da bi moral risati, nimam nobenega softvera, kjer bi risal in je to pač stvar, ki za me ne pride upoštev. Materiali se mi že pri jogi niso zdeli pač narodo z njimi. Ja, dobro, mogoče priklopno postaja, ok, to je v redu, če imaš monitor zunanji, kar doma recimo uporabljam, ampak imam pač jogo tam postavljeno in dva kabla noter speljana, pa je to to. Ne vem, vse en bi mi bilo, če je tukaj brez tega in je pač pa to joga, recimo, joga 900 za par 100 evrov manj. Ja, zato, ker tole stane koliko? 2500 približen. Ja, kar je res nora cena. Res nora cena, zato da ima samo 256 GB diska, pa 8 GB mislim, da je rama noter. Ja, v glavnem predrago, absolutno predrago. Ja, zaradi tega, ker z moje strani recimo pa spet, te posebnosti ThinkPadov so bile včasih smiselne, recimo, če si hotel imeti, in to je bilo pri mojem poklicu pomembno, en tak res dober pisaln orodje, ki je hkrati še ultra lahek, tako A4. Ja, pa tako, majhen, ta je res majhen. In ta je res majhen, to je A4. In tipkovnica, če si hotel, da je taka odlična, mislim, res praktično neuničljiva za res tipka, če pa še, je bilo praktično nemogoče stlačiti na ta območje še približno uporabno sredino pločico. Enostavno, pa ne sem to, ampak takrat tiste ploščice res niso bile čisto nič drugega kot en tak nadomestek miške.
ni bilo še dobenega multitouch-a in podobnih teh ja, pa ne natančen je bilo. Pa ne natančen je bilo in vse. In za nas uporabnike pač ThinkPadov je bila tale reč zelo uporabna, ker si lahko pač delal, ne da bi sploh s tipkovnice dvignul karkoli, ni bo treba dodatno. In kaj, bilo je zelo natančno, bilo je zelo hitro, ker sem se enkrat naučil to uporabljati v kombinaciji, ne vem, s palcem, da smel namest teh levih desnih klikov in pa pač kazalcem, ki si šibu tole po ekranu. Ampak res pa je, da tudi pri nekaterih novejših teh podobnih oblikah, no, ki sem jih imel možnost uporabljati preizkusno, praktično nikoli nisem tega uporabljal, zaradi tega, ker so res današnje sledilne ploščice toliko boljš, pa tudi velika večina stvari tako ali tako uporabljaš z drsnim potem, od dvoprstnega tega, da greš dol, da se premikaš, da zoomaš, odzoomaš in podobno. Pač enostavno ni, nekako nima več kakšnega posebnega smisla. Res je pa tudi to, da kakorkoli obrneš te tipkovnice na današnjih ThinkPadih so praktično enake kot na jogah, le lahko da se počne manjše pač razlike. To ni ta tipkovnica, ista pravi ThinkPad. Ampak to tudi slučajno ni več tista klasična tipkovnica iz ThinkPada, ker recimo mene je že tale moj novejši ThinkPad 240 recimo za tipkanjem se vse je v redu, ampak tudi slučajno pa to niso te tipkarske mašine, kot so bili ThinkPadi nekje do 20. Ja, in jaz res ne vidim ta prave. Prave poante, zakaj je to noter tlačiti, ker pač od tega nimam nič in tudi mislim, da tudi tisti, ki recimo so pa navdušenci nad tem, pa zdaj ne bodo dosti pridobili, da imajo zaslon na dotik, pa da imajo še to sledilno ploščico, ker če se bodo držali tega svojega starega načina, jim bo pa to odveč, tako da se mi zdi, da je tale kombinacija, kakor je na začetku izgledala tako. Ja, ki je super, čist konzervativno, da ne vem, nikoli nisem hotel, enostavno nisem nikoli uporabil zaslona dotik pri prenosniku. No, mislim, tako bom vsem narejen na bližnjice pa na tipkovnico, mislim, ker so prsti že sami naprogramirani na vse živo, da nikoli ne pridem na to, da bi kaj šla to. Ne vem, malo ste na zadnjaški, no ne. Še na predzgodbo. ThinkPadovci in tisti, ki ste potem na ThinkPade povezvali Nokia na IR. Ja, naprej. To so pa te stvari, ki to je še malo predzgodbo za tole oddajo, je pa še ena stvar, ki se z Matjažem nikakor ne strinjava, je pa ta moj nekako odnos do te stare tehnologije. Recimo, lih par dni nazaj sem za hec dal na Facebook eno objavo, zato, ker sem prejšnji teden na poti tako sojo, koliko 15 let staro Nokio 6210, tako po 10 letih vzel z predala, pa tako najdu en polnivc na polno, da vnotra sin kačico predplačniško in šel tako malo na pot in se mi je tako imenitno zdel, tisto wow, zdaj imam pa končno telefon. S katerim ne možeš nič početi. Ki ni nobenih moten. Enostavno zato, ker nisem bil nič v skušnavi, da bi kje surfil, mail ni prišel, tistih par ljudi, ki me še sploh kdaj kje v življenju pokliče, če me res nujno rab, me je dubel, če me je hotel, skratka bil je tak blažen mir in pol to gre na Facebook in ima stvar tam veliko lajkov pa komentarjev pa tole in to Matjaž sploh ne more razumeti, zakaj ta, ne vem, taki čustveni in podobni izlivi. Ja, sploh od ljudi, ki so iz tehnološke... Sami geeki, tako. Sami ljudje iz tehnološke branže, ki bi človek pričakoval, da so navdušeni nad novostmi, da ime nova tehnologija tist nekaj, kar jih pele naprej, kar jih navdušuje. In zdaj 15 let stare Nokia, kjer res ne moš početi nič druga kot telefonirati, poslati sms in igrati kačo. Mislim, za Matjaž je to približno podobno, kot če mi je vzeti. Tangor ne morem pogledati kaj novega na Twitterju, ne morem pogledati kaj na Facebooku. Se lik za to. Ne morem jo niti preklopati kot hotspot, nič ne morem početi zno. Sej, se lik za to, ampak tukaj so pol te razlike. To Matjaž primere s tem, kot, ne vem, a bi res hotel imeti spet nazaj 20 GB. No, tako, star monitor bi rad fotko s takim fotoaparatom. S tem fotoaparatom bi, pa s tem bi snemal zvok namesto enostavno s telefonom. Ja, ker on ima tako, on ima prosto rešitev. On pravi, če hočeš biti nedostopen, on vzame svojega Galaxy S7, pa ga pač ugasne. Ja, pač. Ja, jaz pa ne vem. Če si offline, si offline. Vem pa to ne znese, jaz pa moram pustiti doma vzeti 10 let staro Nokio, da ne mir. No, to so te take manjše razlike. Ampak jaz mislim, da je to malo podobno kot s tem, ker smo ljudje različni in tudi tehnike hujšanja so različni. Eni imajo pač moč volje, imajo lahko pol hladilnik doma, pa bojo ljudje principa in se ne bojo dotaknil. Eni so pač taki, da če hočejo hujšati, pač ne smejo imeti doma. No in se mi zdi tudi pri rabi tehnologije ali pa teh orodij je mehno podobno, da smo nekje v teh dveh tabulih, da eni res moraš vzeti to igračo
Najbrž sej, mislim, sej ne rečem, težko je tudi ga izklopati, seveda. Ali pa ne vsake tok časa malo pogledati, če je kakšen obvestil prišel ali pa karkoli. Seveda je težko. No, ampak ne razumem pa te nostalgije in tega poveličevanja zdaj, kako je bilo takrat fajn in kako bi še zmeraj to lahko uporabilo, pa kako je super, če ti baterija 14 dni zdrži. Na črno-belom zaslonu, ja, takmu majhnemu. Mislim, zakaj? Konc koncev vse gledaš pa vsak dan filat, pa mislim, o čem je problem? Ne, ampak to je res taka dosti pogosta zadeva, ker čeprav jaz mislim, da tukaj ne gre za tisto, da bi jih hotel iti nazaj, no, ampak je pa res, da vsakič, ko imamo kakšne take debate tudi na družabnih omrežjih, so ponavadi na najbolj tako tehnonostalgijo blih taki res hudi uporabniki tehnologij doskrat mahnili. Tako zelo veliko, ki jih poznam, ki so res tudi razvijalci in programeri pa tole, imajo tako eno tako, ne vem, imajo en odnos do starih tehnologij. In tudi pri tem Nokia smo hitro prišli na Palma v X pa še na starejše naprave, pa koliko je bilo to prek infrardeče povezave treba bilo. Ja, ja. Da si pol prek zgodnega GPRS-a. Se je bilo fajn, da si takrat nekaj taga počel, ker se je zdel totalno futuristično. Si bilo? Ja, seveda. Si bilo. Ampak, ne vem, pač svet je šel naprej v tem času, tehnologija je napredvala in danes se da marsikaj več početi od tistega in, mislim, bi bil lahko človek navdušen tudi nad tem, kar imamo zdaj, ne pa samo gledati nazaj in koliko je bilo, koliko so bile fajn tiste Nokia pa Palmi. No, to, kde mi komi čakamo tak čist nov telefon, ki bo tako v slogu tega ThinkPada trikrat precenjen, pa bo imel spet ne vem kaj črno-bel zaslon, pa baterija držala en mesec in boš lahko pošiljal SMS-e in morebiti telefoniral pa tole. Matjaž malo manj, no, ampak tale ThinkPad, ki je bil pa recimo temu neke vrste tema ali pa povod za tole oddajo, so pa kar složna, da kombinacija tega starega pa novega glik za vsako ceno pa tudi nima smisla. Sploh pa za tako ceno, zato je, ker danes plačevati 2500 evrov za kakršen ali pa katerkoli prenosnik, če ni res, ne vem kaj, nima več nobenega smisla. Ne, čista norost.